bogata in uboga sestra. Nekoč sta živeli dve sestri, bogata in uboga. Bogata je imela velik mlin na štiri kamne, uboga pa ni imela drugega kot 12 otrok. Lačni so bili od jutra do večera in še po noči, saj mama ni imela ničesar, da bi jim dala jesti. Nekoč je bogata sestra rekla revni, naj pride mlet k njej v mlin. Sestra je prišla in je mlela ves dan. Ves dan je delala, zvečer pa je prosila za peščico moke. A bogata sestra jo je zavrnila. Kaj, še za moko me boš prosila? Saj imaš dovolj na sebi. Otresi se, pa boste imeli za kruh, je rekla. Obožica je zajokala in šla domov. Kaj bo rekla otrokom? Že ves dan čakajo in vsi so lačni. Prišla je domov, stopila na sredo izbe in ker ni imela drugega, je otresla svoj predpasnik. Stresala je, stresala. Bolj ko jo je stresala, več moke je padlo na tla. Nikoli več je ni zmanjkalo, nikoli več niso bili lačni in še sosedom so lahko pomagali. Tako je uboga sestra obogatela in srečno poženila vse svoje otroke. Vsakemu je dala za doto vrečo bele moke in še prodajali so jo. Njena lakomna sestra pa je obubožala.